6 novih ustavnih sodnikov v enem letu, manj kaj enem letu bomo dobili. Je to dobrodošla sprememba, kaj pričakujete? Šest novih bo zagotovo, zato ker je tak zakon in ker se tako izteče v roki pri njihovih imenovanjih. Zdaj, od ustavnega sodišča se pač pričakuje, da bo delovalo skladno z ustavnim zakonom, to je normalno pričakovanje. Zdaj, mi se ne ukvarjamo s tem, ali je to ustavno sodišče bolj lahko, ne, kot stolj prepisi ali imena. Pričakujemo, da bo delalo v skladu z normami in zakoni, z ustavo in da nam pač njegove odločitve take, ki bodo v teh primerih, ne, ko se zadeva obravnava na ustavnem sodišču, speljali državo naprej. In da bo to proces za polemike in dileme uračunavanja. Hvala.